V glavnem, hvala vsem za zelo lepa voščila za moj 18. rojsten dan. Jaz sem si pa ta paket naročil že kar dost cajta nazaj. Če imamo MacBooka, če imamo iPhona 2, pa verjetno edino prav tudi AirPods. Če imamo B-rollčka posneta, ne, zdaj, ki so še zapakirane. Ja, še pa tako jih bomo šli unboxat. Samo pod tuš skočim. Okej, nov dan, nova frizura, ampak najprej imam Zoom, slovenščino, pol moram urediti moj desktop na notno zgleda tako, potem moram pa še zeditati intro, ki ste ga videli na začetku tega videa, tako da ja, pol pa bomo še nekaj drugega delati, let's go. Ej. Nice. Rabu za grk. Še poslušit ogrček in vodošpit. Oh my god! Dejansko zgrajen, on se je kar... Še pit, še tip, še... Blink. Jaz upam, da ne sem edin na tem svete, ki ima tako po 5, 6, 10 ali pa celo po 15 šalc na od enkrat svoje sobi, od kave. God damn it. To so se ful opravičujem, ki je ta vlog spet tako nekaj eh in random, ampak mislim trenutno ne moramo delati absolutno nič, ker še zmer občine niso odprte in družine je še zmer prepovedano, čeprav Matiju še skozi pri nas, sem Matiju še itak že odveden skozi pri nas, tako da nisem šel freestylat na igrišče, da bo snemem kratek edit, ker nisem nikam moral pijavu. Zdaj se bo zrolil ta edit, potem pa se vidimo, kako bomo delali kako drugega naprej. Ok, zdaj sem ravno kar zaključil s nemščino. Luči, če nisem zdaj čist overexposed, ker probali sem. In zdaj moram iti po šolsko kamero, zaradi tega, ker jo ravno posoditi Laure, ker ga nekaj snema. Aja pa... Obviously, oh Jesus Christ. Je sneg! Spet! Ok, gremo zdaj po šolsko kamero, ker sem jih klical. In pravi, da jo lahko prijem iskati, tako da...
grem uprit. Tako da ne mogu, sem snemal zdaj še, ker je to zelo težko za nos. Nice.